Kdo je bil leta 1990 izvoljen za župana v naši občini? A. Gustav Ikovec, B. Marko Dijac starejši, C. Juri Malovrh, ali D. Niče, A, B, C, ali D. 30 sekund. C. Pravilni odgovor je? Ni res. Pravilni odgovor je D. Zakaj? 1990 Slovenija? Seveda, nismo še bili samostojni. Točno. In zato nismo imeli funkcije župana, kot jo poznamo danes. Takrat smo imeli skupščino, katere predsednik je bil sicer Franc Kovač. Njegova funkcija pa je bila primerljiva z današnjo funkcijo župana. Ampak ni še bil čisto prav župan, ne?